Zdaj osebno se raziskovalno največ ukvarjam z humanimi virusi papiloma. S tem sem začela ukvarjati kot podoktorska študentka in s tem nadaljujem tudi na Univerzi v Novi Gorici, začela sem pa v Trstu s tem. Tako da se ukvarjamo pretežno, so to bazične raziskave, kako virus se pretrdi na celico, kako potem v celico vstopa in po kakšni poti potuje. No, v bistvu nas zanima, kateri celični proteini so v to vključeni. Virus pač vedno izkoristi infrastrukturo, ki je že na razpolago, se nekam pač vrsti in potem sledi potem, ki jih celica uporablja za svoje druge namene. No, in to nas pravzaprav zanima stališča razumevanja virusov in tudi stališča tega, kaj bi mi lahko uporabljali, da bi naredili kakšna protivirusna zdravila, recimo za uporabo. Recimo v kondomih, za preprečevanje recimo virusov papiloma nas predvsem zanimajo kot spolno prenosljive bolezni. Humani virusi papiloma oziroma virusi HPV so eni izmed humanih patogenov, človeških patogenov. Skoraj vsi, sem prepričana, v tekom življenja se vsi okužimo s temi virusi. Večinoma niti ne opazimo. Pri otrocih dostikrat vidimo bradavice. Če so virusne, so to HPV bradavice. Kasneje se pa lahko pojavljajo tudi različne oblike raka. Zato je pravzaprav HPV tako zelo pomemben. Recimo rak materničnega vratu je zelo pomemben zdravstveni problem v svetu. Mogoče v nerazvitem svetu še bolj kot pri nas, ki imamo dobre sisteme presejanja in hitro odkrivamo zgodnje oblike. Zaradi tega se pravzaprav tudi toliko ljudi z njim ukvarja. Načeloma, tako kot pri drugih virusnih infekcijah, tudi papiloma virusi izginejo iz našega telesa. Imunski sistem jih na neki točki odkrije in jih potem eliminira. Samo v primeru, ko ta infekcija ostane, je dejansko nevarna za razvoj raka. Tako če se v enem letu recimo, da večino teh infekcij sami izčistimo. Zdaj pri virusih HPV je zdravljenje odvisno od mesta. Ena izmed možnosti, ki jih vidimo, kar je potencial pri virusih HPV in spolnem kontaktu, so seveda kondomi. Kondomi imajo že do zdaj vgrajene določene komponente kemijske, recimo spermicide in podobno. In v okviru teh komponent bi lahko vgradili tudi določene komponente, ki bi zavirali virus HPV. To se pravi, virus bi bil sicer prisoten, ne bi bil pa sposoben okužiti celico. Na ta način bi lahko nekako preprečili. Zdaj virusne infekcije je malo težje zdraviti kot bakterijske. Antibiotiki ne učinkujejo, tako da je več treba delati na preventivi. Sem seveda spadajo tudi cepiva. Zdaj pred kratkim, ni več pred kratkim, že več kot 10 let nazaj so razvili cepivo, ki je dejansko zelo učinkovito. Razvili so že celo ne samo 2, razvili so celo 3 cepiva. Zdaj problem pri virusih HPV je, da jih je 200. Kar pomeni, da ne moreš cepiti oziroma cepivo je specifično, mora biti razvit za posamezen tip, ni generalno cepivo. Tako da v tem primeru najboljše cepivo, najbolj široko ima 9 tipov. Poleg običajnih stranskih učinkov drugi niso ugotovljeni, je učinkovito, je varno, in se pričakuje, da bo zmanjšalo recimo raka materničnega vratu do 70%. Zdaj, zakaj ne do 100%? Zaradi tega, ker ne more vključiti vseh visokorizičnih tipov, vsaj ne trenutno cepivo. Ampak proti tistim, proti katerim je narejeno, je pa verjetno zaščita je vsaj 10-letna, verjetno celo daljša. V tem trenutku ne vemo, ker so ga prvi začeli uporabljati 10 let nazaj. Poleg antibiotikov je bilo verjetno cepljenje tisto, ki je sta dva razloga za bistveno podaljšanje življenjske dobe v 20. stoletju. Zdaj pojavljajo se različne polemike o stranskih učinkih cepljenja. Stranski učinki vedno so, stranski učinek je tudi rdečica na mestu vboda. In večino gre za lažje stranske učinke. Dobrobit tega cepljenja bistveno presega vse potencialne stranske učinke. Zdaj, moje osebno mnenje je, da cepljenje ni samo osebna odločitev, je tudi družbena odgovornost. Oziroma bolezni niso omejene samo na nas same, ker živimo v družbi, moramo skrbeti tudi, da teh bolezni ne prenašamo naprej. Zdaj mogoče samo to, da kljub temu, da imamo cepivo za viruse HPV, to še vedno računamo, da bodo dobri učinki tega cepiva tam se pokazali čez kakšnih 50 let. Do takrat pa je ta bolezen, mogoče ne v Sloveniji in v Evropi, ampak recimo v kakšni Afriki, v Indiji, Braziliji je rak materničnega vratu skoraj najpogostejši rak pri ženskah. Zdravilo še vedno rabimo, mi se še vedno trudimo ugotoviti, kako virus deluje. Ne mogoče tudi samo za zdravilo, ampak da bi vedeli, kakšni so mehanizmi, ki jih virus lahko ubere, da bi to lahko mogoče izkoristili tudi pri kakšnih drugih infekcijah. Več, ko vemo o virusu, lažje nekako se z njimi potem borimo. Da mi, kljub temu, da cepiva so, nismo ustavili z raziskavami.